prizno delal, da bom spoštoval starše in starejše ljudi, da bom zvest in iskren tovariš, ki izpolnjuje dano besedo. Da bom hodil po poti najboljših pionirjev, cenil slavno delo partizanov in napredne ljudi sveta, ki želijo svobodo in mir. Da bom ljubil svojo domovino, vse njene bratske narode, da bom gradil novo življenje, polno radosti in sreče. Za domovino, štino naprej! Mi smo slovenski pionirji, najdaljši borci in borci za prostor. Mi vsi naši komandirji stojili bomo kazni dok noc. Starejši bratje priborili, zase nas na to šlo. Prireditev na osnovni šoli Vipava leta 1979. Nagrada je bila dodeljena konju, katerega sta se preoblekla Rodman Janko in Česen Marko. Druga nagrada je bila dodeljena beraču, za masko se skriva Rodman Juri. Prva nagrada pa je bila dodeljena tipusarjem, katere so bili preoblečeni Žagar Tatjana in Katarina, Petrič Vika in Tanja ter Štanc Ksenija. Thank you.
Današnja razstava likovnih del učencev osnovne šole Vipava je plod izvenšolske dejavnosti, ki je na naši šoli dokaj pestra in že vrsto let stalno prisotna. Ta dejavnost postaja enakovredna šolski dejavnosti, saj se naloge in cilj ene in druge prepletajo, dopolnjujejo in bogatijo. Za razvoj otrokove sposobnosti je zelo pomembna. Ciljih reforme našega izobraževalnega sistema, ki se že izvaja, je vključena ravno razširitev programa interesnih dejavnosti, ker so te aktivnosti učencev zelo pomembne z vidika usmerjanja učencev na daljne šolanje oziroma poklic. Pogoji za interesne dejavnosti so na šoli zelo težki, ker nam primankuje primernih prostorov. 280 učencev ali 50% vseh učencev pa je pred poukom in po pouku vezanih na avtobus. Toda kljub težavam prihajajo naši učenci iz tekmovanj in srečanj z mnogimi priznanji. Naš likovni krožek je na šoli med posebno delavnimi. Učenci se pod vodstvom svojega mentorja, likovnega pedagoga Jasper Branka, sestajajo večkrat v tednu. Delajo v najrazličnejših tehnikah, motive pa iščejo v šoli, našem kraju in njegovi okolici. Vedno iščejo nekaj novega, zanimivega, posebnega. Na današnji razstavi bomo videli, da s svojimi deli želijo ohraniti značilno arhitekturo Primorske Vipavske vasi. Koliko in kako jim je to uspelo, boste sami presodili. V likovnem krožku sodeluje 15 učencev. Svoja dela pa razstavljajo Andlovic Marko, Marc Miloš, Fajdiga Stanko, Jež Zdenka, Korošec Valentina, Česen Marko, Laurenčič Marko, Mislej Dajana, Uršic Slavko in Papčič Marija. Učencem ni žal truda in časa, slikanje jim je v veselje, slikanje jim izpovedujejo svoja čustva. Tako se nadaljuje in dopolnjuje šolsko delo. Naši likovniki se udeležujejo raznih tekmovanj, svojimi deli bogatijo naš šolski časopis Mladi Vipavec in prirejajo stalne razstave na šoli med šolskim letom ter vsakoletno razstavo ob dnevu šole. Sodelujejo tudi pri dekoraciji za šolske proslave. Nekateri so za svoja dela že dobili priznanje in na srečanjih likovnikov, kot na primer Extempore v Solkanu in na republiškem srečanju likovnikov in zgodovinarjev lani v Velenju. Tekst je sestavila tovarišica Vera Poniš. Deluje pod vodstvom mentorja tovariša Jasperja. Letos se zbiramo večkrat tedensko v šoli ali v naravi. Krožek je vključenih 10 učencev. Ukvarjamo se predvsem s slikanjem. Ostala področja nas ne zanimajo toliko. Pri slikanju najraje delamo v oljni tehniki, poslužujemo pa se tudi temper in akvarela. Slikamo na hodniku, po želji pa tudi v likovnem kabinetu. Zastojala so nam večinoma stoli in mize. Naše delo opazuje mentor in nam deli nasvete, popravlja napake, nas uči. Preden začnemo slikati, si izdelamo skico, vendar nemalo katera leti v koš. Pa tudi s končnim izdelkom nismo vedno zadovoljni. Naš trud ni bil zaman, saj smo razstavljali v Pilonovi galeriji v Ajdovščini, kar je bil vsekakor velik uspeh. Redno razstavljamo na hodnikih obeh vipavskih šol, nekaj naših izdelkov je v vinski kleti, razstavo pa smo imeli tudi na osnovni šoli Dobravlje in kulturnem domu na Gradišču. Trije naši učenci so bili v Grahrjevi koloniji v Škofji Loki in na tekmovanju v Solkanu, dva sta bila v Novem mestu. Vsekakor smo svojega uspeha veseli, še posebno smo zadovoljni z razstavo v Pilonovi galeriji.
Zato se bomo še dalje trudili s čopičem v roki, da bi dosegli nekatere uspehe, predvsem pa, da bi zadovoljili svojim hotenjem in trenutnim utrinkom idejam. Ne gre nam toliko za to, da bi dosegali uspehe, kot za to, da bi se izpopolnjevali tudi v tej smeri in bi znali svoje občutke izraziti na papirju, vendar tokrat s čopičem in barvo, ne pa s peresom in črnilom. Naše likovno ustvarjanje je predvsem zabava in zadovoljitev lastnih potreb, le delno pa je to sredstvo, s pomočjo katerega bi dosegali uspehe. Sestavila članica likovnega krožka Valentina.